Kaj počnete? Zbiramo podpise za zakon o osebni asistenci. To smo vložili v državni zbor in če želimo, da ga tam obravnavajo, rabimo 5000 podpisov. Zdaj zakon je predvsem za hendikepirane, ker ne želimo živeti več v inštitucijah, negovalnih bolnicah. Skratka, želimo neodvisno življenje, da sami odločamo o tem, smo aktivni. To nam pomeni življenje in zato naprošamo ljudi tukaj na upravni enoti, da pridejo in nas podpejo s svojimi podpisi. Kaj počnemo asistenti? Delamo po navodilih osebe, ki potrebuje osebno asistenco. Nudimo jim pomoč, nego, spremstvo pri opravkih, pri vseh življenjskih aktivnostih, ki jih sami ne morejo upravljati. To pomeni, da gremo z njimi v službo, trgovino, kuhamo po njihovih navodilih in pa skrbimo za njihove osnovne potrebe, da se počutijo svobodni. Kaj si pa želite? Želeli bi pa si, da bi ta zakon obravnavali v državnem zboru, zato da bi to postalo neko normalno delovno mesto, da se ne bi vsako leto podaljševalo po eno leto in da bi v bistvu to postala prav neka zaposlitev. Ta zaposlitev, ki jo imamo trenutno zdaj, se upravlja v bistvu v sodelovanju z Ministrstvom za delo in socialne zadeve in pa tudi v sodelovanju z Zavodom za zaposlovanje. To je trenutno program Asistent bom. Mi pa si bi želeli, da bi pač to postala neka zaposlitev za daljši čas in da se ne bi vsako leto podaljševalo, kakor pač se to zdaj dogaja. V bistvu niti vnaprej ne vemo, ali se nam bo to delovno mesto podaljšalo ali bo pač se zaključilo s koncem leta in pač ne bo več denarja za subvencijo teh programov.